Hej, jaz sem Ana, dobrodošli v moji Guda Fuda kuhinji. Obožujem poletje. To je čas, ko lahko vsak svoj prosti dan izkoristim za razvajanje obiskov. Danes vam bom pokazala hiter in preprost recept za sladico, ki bo zagotovo pristala na vseh Instagram story. To so malinovi popsi. Ok, začnimo z vprašanjem, kaj imajo skupnega lizika, lučka in ražnič? Ja, res je. Tole. Se še komu zdi, da je hrana na palčki tudi avtomatsko ful boljša? Napiši spodaj v komentar, katera je tvoja najljubša hrana na palčki in dodaj hashtag sladki petek. Med vsemi bomo naslednji teden izžrebali tri, ki boste prejeli Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Nagrajence bomo objavili v storijih na Instagram profilu Lidl Slovenija naslednji petek. Ok, gremo nazaj k receptu. Multipraktik bo pri tej sladici tvoj najboljši prijatelj in tudi tokrat se bo večina akcije zgodila v njem. To so sestavine, ki bomo zmleli skupaj. 150 g zamrznjenih malin, 130 g kokosove moke, 55 g indijskih oreščkov, 45 g mešanice oreščkov in 115 g dateljne. Ki zdaj štejete kalorije, imate prav. Popsi so energijska bomba in zelo primerni za športnike. Lahko kakšno pojete pred aktivnostjo ali pa med športanjem. Au! A ja, pa prednjih pospravite v žep, odstranite palčke. Tako, masa je pripravljena, tako da lahko končno naredimo kroglice. To je super priložnost, da v proces vključimo še kakšen par rok. Kroglice napičimo na palčke, jih za pol urce postavimo v hladilnik, med tem pa se lotimo topljenja čokolade. Najbolj varna možnost je topljenje nad vodno soparo, če pa spadate med tiste, ki se nam vedno mudi, bo pa tudi topljenje čokolade v mikrovalovki čisto ok. Cake popsi imajo tudi eno zoprno lastnost, včasih pač noče ostati na palčki. Trik, da ostanejo trdno na vrhu palčke, je v tem, da vsako najprej pomočimo v čokolado. Vidiš, šele zdaj je zares pripravljena, da postane ročaj za popse. Tako, palčke so bile ogrevanje, zdaj grejo pa v čokoladno kopel še kroglice. Preden se čokolada strdi, pa jih posujemo še s koščki nesoljene pistacije. Ta-dam! Popsi so zdaj pripravljeni za goste. Priporočam, da popse postavite na kakšno fotogenično mesto, da jih bodo gostje lahko pofotkali in objavili vse posod. Pazite samo, da jih prehitro ne zmanjka. Hej! Obstaja način, da popse narediš še malenkost bolj okusne. In to je, da stisneš like na tale video, se naročiš na Lidlov kanal in se vidimo naslednji mesec. Čau!